Pozdravljeni vsi, po 20-30 dneh, koliko je že novi video, danes ni vodič, ampak da vam postavim eno tako seme nuje, da arhivirate svoje podatke, ker disk naprave, katere kjerkoli že imate shranjene podatke, to lahko odcrkne, to lahko neha delati. V nekih primerih se da obnoviti podatki in tako dalje, ampak o tem bom tudi govoril malenkost okoli tega kasneje. In brez da otegujem ta uvodni video, kar začnemo, kaj ne? Ej, nevo! Najboljše, da kar začnemo, kaj ne? Ok, še enkrat. Arhivirajte svoje podatke. Ja, to morate, če ne želite izgubiti podatkov. Torej, ne glede, kakšno napravo imate, če je to tablica, oziroma tablični računalnik, je to pametni telefon, je to namizni računalnik, mini računalnik, laptop, prenosnik, karkoli. Ali pa celo kakšen zunanji disk, da ima se samo na zunanjem disku enem, vse podatke. Arhivirajte podatke, ker vsaka naprava, vsaka ta datotečna naprava lahko crkne, lahko ne preneha delovati. Iz takšnega ali onakšnega razloga. Naprimer, v znotraj namiznih računalnikov se najdejo taki večji... dobro, sedaj je vse manj, ker to so še mehanski, stari, 3,5-colni trdi diski. In lahko se najde tudi takele, manjši, 2,5-colni trdi diski. Ima se pa tudi, naprimer, SSD diske, ki so velikosti tega, ali pa one samo ploščica elektronike, ki samo se porine noter v osnovno ploščo, škrne, pa je to to. Ok, ne glede, katera naprava je, vsaka naprava lahko crkne. In to lahko sedaj med tem gledanjem tega videa, v sekundi, lahko pa za 10 let, 15 let, 20 let. 20 let je že malo čudno, ampak tudi je možno. Torej, naprimer, klasični diski, kot je naprimer tale. To so mehansko-elektronski. Torej, tukaj imamo elektroniko. Drugi del pa je mehanski. Tu je naprimer motorček noter, ki vrti magnetne plošče, ki so znotraj tega diska. Ja sem že odšraufal tale disk pred, kak sem začel snemati televide. In tele plošče, ki se vrtijo, tele plošče so magnetne in vsi podatki se shranjujejo na te plošče. In vidite, tukaj imam dve plošče znotraj. Potem tukaj je ena roka, ki se premika in tukaj na koncu roke je pa bralna glava, ki bere vse podatke. Potem roka, tu je en močen magnet, tako da če imate kakšne stare diske, lahko uporabite tale magnet za marsikaj, za pobiranje nekih šraufov ali pa nekaj. Na palcu si namontirate, pa si pa mazite ali pa karkoli, no. Maza možnost. In naprimer, račmo, da vam disk pade na tla, naprimer. Imate priklopljen zunanji disk z klasičnim tem trdim diskom, pade na tla medtem, ko deluje. In kaj se lahko zgodi je, da naprimer tale glava, da naenkrat, da se zatakne in več ne deluje. Lahko se poškoduje sam bralni del, bralno zapisovalni del glave se lahko poškoduje. Lahko poškodujete tole magnetno ploščo, da se poškrampa, da se poškoduje. Marsika je lahko. Pri elektronikah pa lahko kaki čip, naprimer crkne ali pa kaki kondenzator, kaki element. Vse možno. Tale disk že dolgo ne dela, zaradi toga lahko ga obračam, dotikam vsega in tako dalje. Tako da, če vaš neki disk ali kakoli deluje,
poskušajte se ne dotikati elektronike, notranjega dela in tega vsega. Poskušajte, naprimer, ko držite disk, držite za strani. Naprimer, za strani, tam ko ni nikjer elektronike in tako dalje. Ok, torej, sedaj. Naprimer, arhivirate lahko tudi na, naprimer, zunanji disk, to je en primer, to je en že stari disk, ampak še vedno deluje, notar je mehanski disk. Samo se priklopiti na računalnik, oziroma na katero napravo želite, se skopirajo podatki prek in to je to. Ampak, vedite, da najbolj občutljive podatke predlagam vam, da arhivirate na vsaj dva mesta, ker nikoli se ne ve, kaj se lahko zgodi. Torej, če imate naprimer na tem trdem disku, oziroma zunanjem disku skopirane podatke, vzamete še USB ključek, naprimer, ali pa drugi disk, pa si skopirajte še na drugi disk, ali pa na drugi računalnik, nima veze. In tako da, naprimer, da vam neha delovati, naprimer, vaš računalnik. Mislim, disk v vašem računalniku. In vam slučajno iz nekega razloga, je mogoče vašemu otroku, naprimer, padlo iz roke, ta, pa je še vedno stari disk, mogoče noter, pade na tla in se poškoduje glava, izgubljeni podatki. In nimate več podatkov. In zato, naprimer, v tem smislu je dobro imeti še alternativo, še dodatno drugo možnost, pa je shranjeno, naprimer, na drugi disk, pa je pospravljeno v omaro, naprimer. Tako da, če želite obdržati podatke, naredite tele zadeve. Naslednja zadeva je, da ne imeti arhivni disk vedno priklopljen na računalnik. To vam ne predlagam. Zakaj? Naprimer, v vašem namiznem računalniku vi si delate svoje, imate arhivni disk priklopljen gor, kot tudi klasičen disk, kaj imate noter. In naenkrat računalnik neha delovati, mogoče še se zelo zaiskri ali pa zagori še notri, upam, da se ne bo zgodilo. In kaj se zgodi je enostavno, da lahko vzame notranji disk ter USB naprave, oziroma preko katerega priključka je priklopljen zunanji disk, vse lahko prevzame in lahko uniči vse te naprave. Tako da priklopite, skopirajte, varno odklopite in pospravite zunanji disk. Ali pa pustite tam, pa priklopite, račmo, če ste na ni, mesec dni, pač kakorkoli želite. Predlagam redno arhiviranje. Tako da predlagam vam ne pustiti priklopljeno ves čas. In še zadnja zadeva, o kateri moram govoriti, je, da račmo, da nimate arhiviranih podatkov. In da želite pridobiti podatke z poškodovane naprave, shrambene naprave. To je lahko, v osnovi je lahko preprosto, lahko pa je zelo zahtevna zadeva. Torej, lahko, če date nekaj firmi, da vam obnovi podatke, to lahko traja, mislim, to lahko stane mogoče nekaj 10 evrov, lahko pa stane nekaj 100 evrov. Odvisno od poškodbe. Ker, naprimer, če pri starih diskih, če, naprimer, je elektronika za nič, pa notranji mehanski del je popolnoma ok. Mora se najti elektronika s čisto istim modelom. Ter tudi revizija tega, te elektronike mora biti čisto enaka. Da se lahko poskusi potem priklopiti, pa da se podatki dol spravijo. V nekih primerih pa se tudi mora preprogramirati. Pri, naprimer, SSD-jih, SSD diskih je samo elektronika gor. In upam, da ko crkne, da crkne mogoče kaki kondenzator, pa kaka malenkost, da se samo zamenja, pa se lahko dalje uporablja. Tako da, to je to lahko zelo drago potem grata. Ok,
Tale video je prišel k koncu. Upam, da sem vam pustil tale seme nuje, da to naredite, da to arhivirate podatke in da imate na večjih mestih, da ne izgubite vaše slike, vaših priljubljenih momentov in tako dalje. Ok, če imate bilo kakšno vprašanje, nekaj niste razumeli, pozdravite, karkoli, vse mi pišite v komentarjih spodaj. Seveda, predno zaključim ta video, ne pozabite se naročiti, subscribati na moj kanal, klikniti zvonček za notifikacije o vseh videih. Potem, če vam se dopadel video, palec gor oziroma thumbs up, če vam se ni dopadel, palec dol. Ter delite še z drugimi, da se še drugi kaj nauči. In do naslednjič uživajte. Lepo se imejte in se slišimo. Adijo.